Prosim, gospa Ivana, izvolite. Hvala lepa za besedo. No, mi smo zadnjič na odboru predlagali drugo varianto, to se pravi, da našim občanom prispevamo en evro na uro več, kot smo to storili v lanskem letu. Za boljše razumevanje bi mogoče samo jaz zdaj tale skupno vsoto povedala, skupaj pride zdaj polna cena, ne, je nižja od lanske, lani je bila 16,01 evro, letos je 15,39 evra na uro. Zdaj, tako kot predlagamo, da bi uporabnik plačal ne 6,97 evra na uro, temveč 6,37 evra na uro, s tem, da je metodologija izračuna letos drugačna, da je strokovna priprava v celoti leži na proračun, da je 100% vodenje in koordiniranje se je spremenilo na 50-50, neposredno izvajanje pa tudi na 50-50. To se pravi, je polna cena, tako kot je gospa Mirjana povedala, 15,39 evra na uro. Uporabnik bi v tem primeru plačal 6,37 evra na uro, občina pa 9,02 evra na uro, suma sumarum, za polno ceno. Ne. Tako da, da bi bilo tudi malo jasno in bi to prišlo za občino v bistvu dražje 0,17 centa na uro. Zdaj, glede na to, da je to trenutno koliko sem prav razumela, 14 uporabnikov iz naše občine, v celoti pa 28,29 za celotno območje, bi to pomenilo v 12 mesecih 3948 ur, če gledamo, da bi to ostalo recimo na taki ravni, kot je sedaj, bi to letno zneslo oziroma stalo občino 35.610 evrov. Mi smo zadnjič tudi razmišljali, ali bi bilo potrebno povišati postavko za to, ko bomo pač zdaj malo več dali uporabnikov, ampak smo ugotovili, da je na postavki za letošnje leto pomoč družini na domu 57.860 evrov, tako da pričakujemo, da bo zdaj uporabnikov več, ker se je cena znižala in da je tu not še dovolj zraka, bom rekla, za tisto povišico, koliko več občanov bi se odločilo za to pomoč družini na domu. Toliko to. V drugi del, kar se pa tiče pokrivanja primankljaja za lansko leto za našo občino, zdaj celotni primankljaj je znašal nekaj čez 10.000 evrov, za našo občino znese to 5.000 evrov, pa še tisto, kar je v gradivo. Jaz nisem proti pokrivamo tega primankljaja, to sem povedala že zadečnič na odboru. Sem pa zato, da ne tako hitimo in da počakamo, mi vsako leto obravnavamo poročilo Centra za socialno delo posebej v teh postavkah, ki nam točno mesečno dajo poročilo, koliko uporabnikov bo ta mesec, koliko prejšnji mesec. In iz tega poročila bo razvidno, ker nobenemu zdaj noben ni učitev, da bi kaj narobe delal. Ampak tisto poročilo bo tako jasno, da se bomo komod takrat lahko odločili tudi o sofinanciranju tega izgube, če bo potrebno. Hvala lepa. Hvala. Še kakšna razprava, prosim? Jaz bi se eno repliko na... Ne morete replicirati, ker niste bili omenjeni. Lahko pa razpravljate. Da, bom pa razpravljala v tem smislu, ne, da ne moramo čakati na zaključeno poročilo. Oni so zaključeno poročilo že narejeni in se je pač pokazala izguba 5000 na tej koncesiji, a ne, se pravi, tudi poročilo je izdelano. Zaključen račun 2012, tak se jaz se predstavljam, ne pa direktorca, prosim, to obrazloži, se je pokazal ta izdatek 5000 in tega je treba nekot pokriti, ne. V tem je problem. Hvala lepa. Hvala. Še enkrat za razpravo. Gospa Ivana, izvolite. Hvala lepa. Jaz bi sem še mogoče gospod direktorico vprašala. Mislim, da smo eno izmed ali celo zadnja občina, ki to sprejemamo. Kako so se pa odločile druge občine? Ja, hvala. Direktorica, prosim, če je lahko na vprašanje gospe Kotnikov in na vprašanje gospe Ivane Kus, prosim. Do zdaj so še tudi ostale občine obravnavale in sicer dve občine sta potrdili in ta primankljaj tudi že namenili oziroma nakazali. Bi pa še mogoče tukaj temu dodala, ker je gospa Ivanka Zanč tudi izpostavila na odboru, da bi bilo fajn, da bi
fiksno nekako poračunali, zdaj točno kak je bilo prihodki, odhodki in to smo zdaj v tem vikendu tudi naredili in smo še všteli zravno tudi mesec december, ker ta, kar se je primanjkljaj pripravljal, se je pripravljal konc novembra oziroma začetku decembra, ko smo vam posredovali. In tu zravno smo tudi kalkulirali te potrjene strani občin tisti deleži primanjkljajo in seveda moram to tudi omeniti, da smo se same delavke tudi, ko že govorimo o varčevalnih ukrepih, odpovedale določim plačilo dela, predvsem to, kar opravljamo za občine, to so za pogrebnine, za občinske pomoči, še za eno občino delamo in smo praktično tudi ta delež namenili sem za krite teh materialnih stroškov, tako da zdaj dejansko ta zguba se je nekoliko znižala in zdaj znaša še 4.065 evrov. Lahko pridemo na glasovanje. Glasovali bomo o dveh sklepih. Prvi sklep je za naslednjo vsebino. Občinski svet občine Radlje ob Dravi potrjuje ceno storitve pomoč družini na domu za strokovno pripravo v višini 0,65 evra na uro oziroma 502,08 evra na mesec za vse občine skupaj. Občinski svet občine Radlje ob Dravi potrjuje predlagano ceno storitve pomoč družini na domu za vodenje in koordiniranje v višini 0,80 evra na uro, katero 50% plačajo občine, 50% pa uporabniki. Občinski svet občine Radlje ob Dravi potrjuje predlagano ceno storitve pomoč družini na domu za izvajanje neposredne oskrbe v višini 13,94 evra. Občinski svet sprejme skupno ceno storitve pomoč družini na domu v višini 15,39 evra na uro. Občinski svet potrjuje predlog o višji subvenciji socialno-varstvene storitve pomoč družini na domu tako, da se določi cena storitve za uporabnika v višini 6,37 evra na uro oziroma dodatno sofinanciranje v višini 1 evra na uro. Predlagane cene se uveljavijo od 1. januarja 2013 dalje. Dajem sklep na glasovanje, kdo je za? 15. Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep s 15 glasovi za in nič glasovi proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Prehajamo na glasovanje o drugem sklepu. Drugi sklep pa se glasi takole. Občinski svet občine Radlje ob Dravi ne sprejme soglasja o pokrivanju primanjkljaja občine Radlje ob Dravi v višini 5209,40 evra pri socialno-varstveni storitvi pomoč na domu za leto 2012. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 za. Hvala. Je kdo proti? 4, 5. Ugotavljam, da je sklep z 10 glasovi za in 5 glasovi proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Zahvaljujem se direktorici Centra za socialno delo Radlje ob Dravi za poročilo in poročevanje pri tej točki dnevnega reda. Želim prijeten večer še naprej. Mi pa nadaljujemo z 7. točko dnevnega reda. To pa je, se opravičujem, obravnava poročila o delovanju na področju neodvisnega življenja invalidov v občini Radlje ob Dravi v letu 2012 in akcijski program za neodvisno življenje invalidov v občini Radlje ob Dravi za obdobje 2012-2016. Občinski svet občine Radlje ob Dravi je na sejah dne 26. februarja 2007 in 27. februarja 2012 sprejel sklep o imenovanju članov sveta za invalide občine Radlje ob Dravi. Svet za invalide se je konstituiral na seji dne 23.7.2012. Občina Radlje ob Dravi je bila strani Zveze delovnih invalidov Slovenije pozvana za posredovanje poročila o izvajanju akcijskega načrta za leto 2012. Občina nadaljuje z aktivnostmi v zvezi s projektom Občina po meri invalidov, zato je bil pripravljen akcijski program za naslednje petletno obdobje. Svet za invalide se je sestal na svoji tretji redni seji dne 30. januarja 2013 in obravnaval poročilo o delovanju na področju neodvisnega življenja invalidov v občini Radlje ob Dravi v letu 2012 in akcijskega programa za neodvisno življenje invalidov v občini Radlje ob Dravi za obdobje 2012-2016. Poročilo in akcijski program sta bila na seji sveta obravnavana dopolnjena
obravnavljena in sprejeta. Predlagam, da se do poročila o delovanju na področju neodvisnega življenja invalidov v občini Radlje ob Dravi v letu 2012 in akcijskega programa za neodvisno življenje invalidov v občini Radlje ob Dravi za obdobje 2012-2016 opredelite in ga sprejmete. Predlog je sprejet, če zanj glasuje večina opredeljenih svetnic in svetnikov. Poročilo in akcijski program pa nam bo predstavila predsednica Sveta za invalide, magistra Darinka Košeketiš, ki jo lepo pozdravljam in jo vljudno vabim, da zasede mesto poročevalca. Prosim. Lepo pozdravljeni, gospod župan, gospe svetnice in gospodje svetniki, v mojem imenu in pa v imenu Sveta za invalide občine Radlje ob Dravi. Med gradivom ste prejeli poročilo o delovanju na področju neodvisnega življenja invalidov v občini Radlje ob Dravi za leto 2012 in pa akcijski program. Pa bi mogoče najprej pogledali poročilo. Bistveno se poročilo ne razlikuje od poročil za pretekla leta. Moram pa povedati, da smo v lanskem letu peljali aktivnosti za izdelavo interakcijske table za invalide in dokumentacijo predali naročniku, tako da bo pač v letošnjem letu verjetno tudi zadeva realizirana. Na področju meddržavnega delovanja se je občina uspešno prijavila na razpis meddržavnega sodelovanja projekt za vsakdanje življenje brez ovir za socialno vključenost invalidov, tako da smo tudi o tej zadevi v drugi polovici lanskega leta opravili določene aktivnosti in pripravili zadeve tako daleč, da se bodo lahko realizirale v času od 21. do 24. februarja v letošnjem letu. V tem projektu bodo sodelovale občina Biograd na Moru in pa iz Avstrije Gros Radl ter občini Ribnica na Pohorju in občina Radlje ob Dravi. Program za to štiridnevno bivanje gostov iz Hrvaške in Avstrije je pripravljen in se bo pač izvedel od 21. do 24. februarja. Potem so dalje so potekale pač vse tiste aktivnosti, ki so bile načrtovane kot trajne naloge in jih pač tukaj povzemamo v tem poročilu. Rada bi povedala, da smo se v okviru skrbi za slušno prizadete potrudili in uredili indukcijsko zanko v večnamenski dvorani, tako da bodo lahko tudi slušno prizadeti in poslušali prireditve brez ovir. Dalje ugotavljamo, da ni bilo realizirano načrtovano v zvezi z zdravstvenim domom Radlje ob Dravi in sicer pri premagovanju arhitektonskih ovir. To gre za dostop do fizioterapije in pa do ambulant v nadstropju. S težavami ste bili v preteklosti seznanjeni, smo pa dali to zadevo še v akcijski program do leta 2016 in upamo, da se bo realizirala zadeva v tem obdobju. V času trajanja starega akcijskega programa je bilo v Dravogradu organizirana pravna pomoč za invalide, ki jo izvaja brezposelna invalidka, tako da se invalidi lahko vključujejo tja, sicer pa imajo invalidi iz občine Radlje ob Dravi možnost pravnega svetovanja tudi na samem sedežu društva. V okviru mednarodnega sodelovanja se je društvo Sožitje vključilo z projektom Igraj se z mano in v sodelovanje pritegnilo še številne umetnike in pa prostovoljce, ki so sodelovali v tem projektu. Sama zadeva se je pa odvijala na Muti. Ugotovili smo tudi, da so bile grajene ovire, ki smo jih v prejšnjem akcijskem načrtu ugotovili.
v bistvu odpravljene. Zadnja ovira, zadnja taka ovira je dostop do hostla. Tu smo bili zelo skeptični, da se bo kaj dalo urediti, ampak bili ste verjetno že tam in ste ugotovili, da je narejena rampa za dostop invalida na vozičku, da je zagotovljeno tudi dvigalo, tako da tudi tam ni več odprtih vprašanj za dostop. To poročilo je, ima na koncu tudi zapisanih vseh 22 pravil in vse aktivnosti, ki so prej v navedene v poročilu, so strnjene tudi v teh 22 pravilih in zapisane tako, da se jasno vidi, kaj je bilo na katerem področju narejeno. To je Zveza delovnih invalidov zahtevala, ker ne vem, mi smo sicer ta pravila upoštevali vse skozi, ampak zgleda, da pač zahtevajo to od vseh občin prejemnic priznanja občina po meri invalidu in tako smo se pač odločili in zadevo tako zapisali. To je poročilo, potem pa še tu akcijski program. Akcijski program je v bistvu nadaljevanje programa, ki je bil pripravljen za obdobje 2007-2010, povzema vse tiste naloge, ki so bile načrtovane kot trajne naloge. Te naloge ostajajo trajne tudi še v naslednjem obdobju. Smo pa zapisali še par stvari, za katere bi želeli, da se še dodatno uredijo za boljšo preglednost pa za boljše obveščanje invalidov. In sicer v občinskem glasilu novič, kar bi zagotovili tisk v večjih črkah, vemo, da nimamo toliko slepih ljudi, ampak imamo veliko slabovidnih, ki težko preberejo in smo se zavzeli za to, da se bi pač glasilo spisalo v večjih črkah, da bi lahko prebrali tudi nekoliko slabovidni. Potem pa predlog medobčinskega društva slušno prizadetih iz Dravograda je bil, da se vnese v akcijski načrt, da na kabelski televiziji se predstavi povzetek sej občinskega sveta v znakovnem jeziku ali pa da se naredijo nekako podnapisi, da bi tudi gluhi in naglušni lahko zadeve spremljali. Potem, kot je že bilo v poročilu navedeno, da se bo izdelala interaktivna tabla. To pričakujemo, da bo v prvi polovici letošnjega leta. To je novo, potem smo dali predlog, da se pripravi letopis, ki bi bil tudi napisan v večjih črkah za lažje informiranje invalidov. Potem smo se nekoliko razpisali pri podpornem okolju, tem, da bo se bo občina potrudila zagotavljati še nadalje pomoč na domu in pa pomoč družinskega pomočnika. Danes ste zadevo obravnavali. Morda bi kdaj še posvetili razpravo vprašanju uveljavljanja pomoči na domu, ker to je zdaj res še kar velik problem nastal, ker ljudje pomoč potrebujejo, pa si jo težko privoščijo ali pa si je ne upajo privoščiti in zaradi tega pač stvari ne gredo tako, kot bi morale. Potem je v akcijskem programu tudi načrt, da bo občina skupaj z Zavodom za duševno in živčno bolne Hrastovec poskrbela za pripravo strokovnih podlag za odprtje stanovanjske skupine za osebe s posebnimi potrebami. Tem je v programu še vedno zdravstveni dom.
Prezrli smo za Remšnik arhitektonsko oviro dostop na pokopališče oziroma do sakralnega objekta, ker so tam stopnice, imamo na Remšniku imamo invalida z, na vozičku in po tisti strmini, ki je sicer tam poleg, pač ne more dostopati in predlagamo, da se ta zadeva uredi. Potem je predlog, da sedaj, ko je obvoznica že odprta, da se uredi prehod za pešce na Mariborski cesti 26, to je bila želja že v preteklosti, pa je nekak nismo uresničili, zdaj bi bilo pa dobro, da se zadeve lotimo, pa to z dost manj stroški in soglasji izpeljemo. Toliko bi jaz imela v zvezi s tem poročili in akcijskim programom in pričakujem vaša vprašanja. Hvala lepa. Predsednici Sveta za invalide občine Radlje ob Dravi, magistri Darinki Kovšej-Ketiš, za uvodno obrazložitev. Dajem točko dnevnega reda v razpravo. Prosim. Ugotavljam, da razprave ni. Predlagam, da prejdemo na glasovanje. Občinski svet občine Radlje ob Dravi sprejme poročilo o izvajanju akcijskega programa za neodvisno življenje invalidov v občini Radlje ob Dravi za leto 2012. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala lepa. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep 16 glasovi za in nič glasovi proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. In na glasovanje dajem še sklep. Občinski svet občine Radlje ob Dravi sprejme akcijski program za neodvisno življenje invalidov v občini Radlje ob Dravi za obdobje 2012-2016. Dajem sklep na glasovanje. Kdo je za? Hvala. Je kdo proti? Nihče. Ugotavljam, da je sklep 16 glasovi za in nič glasovi proti od 16 navzočih svetnic in svetnikov sprejet. Prišli smo točno do polovice časa, ki je odmerjen za današnjo sejo. Predlagam 10 oziroma 15 minutni odmor in potem nadaljevanje seje občinskega sveta.